Večer. Desca išem. Desca išem mojega, tla nek je bil. Kako? Je pa štemeno malo gor pomagi. Ja, kako mu je pa ime, gospa? Je, pa, a ga morate prav na odru iskati? Ja, tla nek je. Ja. Sem imela že, imam nekaj vam protezo svap upasano. Sem imela ta prva desca, ki je od pijače umrl, je mu Wartburga. Pa so pa bate na mir stali, mašina je pa gor pa dol skakala. Poj pa sem prišla, je pa prišel, ja, je naredil, pa je bil fertik. Pa je pa ta drug dec prišel, je mu, jaz sem pa tudi kola fest, kot ti. Pa se šla pa na kmetijo, hudič, je bo pa konc. Sem pa delala skozi, pa je pa dec prišel, ta drug dec, je pa pil. Je pa pil, zdaj vem, da te nas zanima. Ampak už tok stara, kot tebe zanimal. Sam takrat bo prepozna. Bož djava, če bo tok pametna, se ne poženiva. Pa je pa ta drug dec prišel, je mu pa lado. Je mu pa lado, nivo. Je pa djav, pejt z mano, mam nivo. Sem djava, dobro, v kje pa imaš matiko? Pa je pa povedal, da je to tak avto. Pa sem pa zmer vsa zlomena tam not. Se bo za nič. Pa je pa ta treg dec, sem ga pa spoznala, ki je pa, je mu pa Toyota, pa je pa bo. Preh je bo pa Andrek vse vkup. Ti? Ja, Moram jeti zobarje nazaj, da me pobrus. Me vse žul. Dala pa, viš, dala pa, a bo dala una cvet iz juhota. Ne cvet z juga, Alenka Gotar. Z juhota, ja. Ja, ne z jugota. Ja. Najprej bo cvet z juga, veste, pol pa ima zdaj novo pesem Ženska iz soli, ne, gospa? Boste poslušali? Ja, hudič, ne vem. Ja, dejte no počakati, če vsaj to poslušte. Ne, imam mlečen rajš, imam gor. Da se me nov pa potem pa cvet z juga. Šva kar nazaj raj. Hudiča. Kje dej, dec? Bumbar.